pokaže name, kadar ga vprašajo, kdo mu je gospodar. Očitno je tedaj. Hlapčuj, pa boš napojen in nasičen in postelja ti bo poslana. Mnogo je gospodarjev, ki niso mojih misli. Tam nekje v hribih, na Goličavi se mi zdi, tam je župnik, ki gleda ob blagoslovo izpod monštrance, če je učitelj pokleknil. In durce tabernaklja so mu ogledalo, da vidi, če se je ob darovanju pokrižal. Počastili ste me, da ste prišli v to mojo siromašno izbo. Ali rad bi vedel, čemu te zgodbe? Vi niste podobni tistim, ki so podcepali na kolena, ko so se tla zamajala. Moški ste in pošteni. Rad bi vam roko dal v prijaznost in toplejše bi jo stisnil, nego s polske roke tistih, ki jih molena proti. Zato sem vam razložil, kako malo je potreba, da prestopite ta plitki jarek med nama. Nič drugega torej, nego skriti in zatajiti to malo, kar je razuma v glavi. In to malo, kar je poguma v srcu. Prepričanje, naziranje, mišljenje, vera in kolikor je še teh besed, ne vprašam vas za nje. Kajti ena od vekomaj vseh besed, kajti ena beseda je, ki živi in je vsem razumljiva, oblast. Živa je od vekomaj, vseh besed prva in zadnja. Pokori se, ne upiraj se, je poglavitna zapoved. Vse drugo je privesek in olepšava. Kdor se ravna po tej zapovedi, mu bodo grehi odpuščeni. Kdor jo prelomi, bo smrti deležen. Prišel sem, da vam to povem, preden sem vam izpolnil sodba, ki jo sami zahtevate. Moja duša bo čista. Hvaležen sem vam od srca. Ali niste rekli, da sem moški in pošten? Resnično, za hlapca nisem rojen. Morda bi rad bil napojen in nasičen, morda bi rad sladko počival in pod gospodarjevo streho, ali moje koleno je tako ustvarjeno, da se ne upogne rado. Ne uboga pa, če mu sam ukažem. Ni bilo treba, da ste mi prišli oznaniti, sam sem vedel, kakšna sodba mi je govorjena. Za mučenca nimam veselja, za junaka ne daru. Ali zgodi se, kar se mora zgoditi. Oskubite jastreba v goloba, se le ne bo spremenil. In naj se škrjanec 9-krat zakovne, lajal ne bo nikoli. Zares sem vam od srca hvaležen. Pokazali ste mi, kaj je moj posel. Iz hlapcev napraviti ljudi. Pa če le enemu odvežem roke in pamet, bo dovolj plačila. Sami ste sodili. Pozdravljeni, živeli, jaz sem z vami, nate roko. Kje pa jih je kaj teh prokletih črnih muh? Ali se jih kaj bojimo, kaj? Ali smo imel že kaj? Vi ste mož, čast možu. Gospod, jaz, veste, nocoj mi je zmanjkalo za večerjo, vsakemu se primeri. Nate in pojdite, trudni ste. Vsakemu se primeri. Črne sukinje. Črna sukinja, črna sukinja, črn možic. A bi mu nekaj povedal, ha? A bi mu nekaj povedal temu črnemu? Temu debelemu? Pajk, bepti matri. Lahko noč. Nic za malo, vsakemu se primeri. Na čigavi nivi ni plevela? Da. Namerili ste se hlapce ljudi spreobračati. Pot je težavna in gre v kolobarju. Nikoli je ne boste primerili do konca. Nihče je še ni. Pa če je ne primerim do konca, hodil sem, kamor je držala moja pravična pot. Kadar vam bodo noge odpovedale in boste sedeli na zadnjem kantonu, se spomnite, da mi je bilo hudo ob slovesu. Spomin.